vrtu. U vrtu morkoce. Pridite nam, rej. Filip, ali dečo obiskuje ta vrtec? Otroci, vendar. Ali veš, koliko otrok hodi v ta vrtec? Zelo veliko. Imamo kar 10 skupin. Toliko, kot je prstov na rokah. Poglejmo, kaj se dogaja v skupini oblačke. Up, pripravljajo se na zajtrk. Ali so se časno nazaj trkovale? Že imajo jutranji krok in gibalne minutke. Poglej v športno avlo, otroci skupine Lunica imajo vadbeno uro. Thank you.
prosa Lilek, ki se skriva za temi vrati? Naša kuharica. Dobar dan. Dobar dan. Kako je nekaj lepo diši, zagotovo bo kaj dobrega za kosilo. Kaj bomo jedle? Testenine pa juhico. Imate radi? Ja. Naše klobučke pa se spravljajo na sprehod. Poskrbite, da je našem vrtu vse popravljeno in da vse deluje našem vrtu. Ali slišiš glasbo? Zagotovo skupina covki plešejo. Gremo pogledat. Da se vrti, pridi me.
skupina Sončke. Mi se zelo veliko pogovarjamo, pravile. Se gremo jeseni v šolo. Naučili smo se tudi pesmico o pravilih. Gleva, kaj pa tukaj pišali, že znaš, brate? Zbornica. Svojiteljica Sonja, kaj je tvoje delo v vrtcu? Moje delo je v vrtcu to, da poskrbim za majhne in velike, ki prihajajo v vrtec, da se v vrtcu dobro počutijo, da se v vrtec tudi radi vračajo. Predvsem pa je pomembno, da skupaj z vzgojiteljicami načrtujemo delo, kaj bomo vse počeli v vrtcu, kako se bomo igrali, kam bomo šli, kdo nas bo iskal. Veliko vsega se dogaja torej v našem vrtcu. Najrajši pa se med majhnimi otroci, saj me vsak dan razveselijo in pa tudi nekaj novega naučijo. Prav gotovo! Boste pa pogledala zdaj naprej, mogoče že znajo veliko vsega. No, pojdiva naprej. Adijo! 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 Zdaj postojiva pred vrati skupine volončiske, le kaj počnejo. Pa se igrajo matematika. Igralnica zvezdec je prazna. A kje so? Poiščiva jih. Če bi oni gotovo zašli ven na igrišče.
so pa otroci iz moje skupine, smeški. Mi radi vrtnarimo, imamo radi naravo in tudi likovno ustvarjamo. Že moramo biti čisto tiho, saj počivajo. To je skupina Maurice. Z skupino obiskujem še najmanjši korenjaki, preto so začeli obiskati pred enim mesecem. Res so pravi korenjaki, tudi moj bratec je med njimi. Čestilka. Čestilka vedno poskrbijo, da v našem vrtu vse čisto in urejeno. Filip, v vrtu še počnemo veliko vsega, vendar zaradi korone nimamo. Nogometa. Zborčka in folkloralnih uric. Pa še angleščina, izletov, raznih obiskov, nastopov in še veliko vsega. Veliko pa se tudi sedaj pogovarjamo o našem vrtu. Ali veš, da vrtec praznuje 20 let? Da lahko izdelujemo, pa spredamo. Da lahko vidimo svoje prijatelje, pa da se lahko skupaj igramo. Zato, da lahko grejo naši ati pa mamice v službo, pa da se lahko kaj novega naučimo. Pa da grejo starši v službo, pa otroke dajo vrtec, pa ne morejo sami biti, zato ker so še malo premali. Za varstvo? Da se igramo, pa da smo primerici. Zato, da starši lahko grejo v službo, otroci pa grejo v vrtec. Zato, ker da mamica pa ati je, da grejo v službo, pa da imamo mi vrtec, tudi da se mi vrtec kaj naučimo, pa tudi da se malo spočijemo.
da lahko, da ti hoče iti starši v službo, da ti hočejo več knara imeti, da imajo varstvo. To, da starši imajo varstvo, da ne rabijo iti službo po nekih otoki in ki se tam nasmejo iti, ki tam je puno narok in vsega in se tam zgubijo. Zato pa imamo varstvo vrtec, da zgojite čam, zapeljemo otroka. Zato vanene lobove skradejo otrok, ko so doma. Da se lahko kaj novega naučimo, pa da lahko gremo v šolo. Meni je všeč zato, ker imam prijateljice. Meni pa je všeč, da se lahko igram s prijatelji, pa rišem, pa plešem, pa skup se igram v vrtce. Da plešemo, pa skupaj se igramo, pa da smo na to, da se naigrali, igramo, potli pa gremo nos, pa gremo jesti. Tukaj se z svojo igramo, bomo pa da se zibamo. Zato, ker je lepo po barvu. Da ima tako lepo barvo, pa tako lepo je poslihano, pa tako lepo slihano, pa bo ne igrala. Zato, da rada se igram, pa da rada hodim na igrišče, pa da rada knjiga tudi berem. Pa da rada vse delam. Da se igram, pa ustvarjam, ker teda prijatelji igram in vone da igri, teda tkup igramo. Meni pa ne bo všeč, ko gremo ven, pa se igram s prijatelji. Pa se mojstri igram. Zato, ker se igram. Ker imam prijateljice, pa rado grem na sprehod. Zato, ker se igramo s kockami. Zato, ker gremo ven, pa ustvarjamo, pa naučimo se pismet. Rada hodim v vrtec zato, ker imam tu prijatelje in ker rada hodim na sprehode. Grem na sprehod, pa bom se igram, pa sem če na terasi, pa imam prijatelje. Imam prijatelje, pa se igramo, bom se na terasi. Da imamo rosne dneve, da zgojiteljice imamo. Da se tu igramo, na terasi. In seveda vune. Mrišamo pa imam zgojiteljice. Pa se rad igram, pa rad mrišam. Jaz sad hodim v vrtec, zato ker dajmo vun in se igramo z prijatelji in vedno gajmo na taso. Rad imam prijatelje, ki se rad igram s kockami. Da se igramo igrati na terase, pa da se igrajmo z lego kockom. Zato, ki se igramo, pa vedno hodimo na sprehode, pa vuna igramo. Ki mi je dobro kosilo, te pa ko gremo vuna sprehod, pa še mi je bolj ušlo. Meni je takšen, kot je všeč vrtec. Samo, da bi še ga malo bolj polepšala, da bi mu dala bleščice posod, pa da bi mu dala več igrač, pa bi dala več otrok, pa več gojiteljic. Malo bolj, da bi bil malo bolj magričen, pa da bi malo bile bleščice. Ne, meni je lepšen tako, kot je. Ja, lahko bi naredil topljice, da ste bi vsak dan kopali pa. Ono glas, ki smo imeli zvojček, bi spremenil drugo sobo, bi pa spremenilo vi škadišče, ki se skanjamo iz instrumenta. Pet
500 let. Tudi 500 let. Tudi 500 let. 10 let. 6 let. 28. 20. 20. 20. 20. 20 let. Čestilka, pa hišnike, pa kuharice, hišnika, pa vzgojiteljice, vzgojiteljice, hišnik, kuharice, ravnateljica, ravnatelj pa mamice, pa učiteljica, pa tudi ravnatelja, pa hišnika. Kuharco, hišnika, pa čistilko, pa vzgojiteljica. Naučil bi ga kaj lepega, pa preprostega, pa da bi lepo postavljali igroče. Kak se diše? Bi jih naučil ustvarjati. Kak se pleše? Da bi lahko bili pridni, pa tudi, da bi se lepo učili, pa tudi, da ne bi cvilili, pa se drli, pa tudi nagajali otrokom. Kaj so ti bajet? Pa se pelati več kavčkov. Vse sem jih naučil. Župan. Župan. Hišnik. Ivan Stofoja. Ho! Kaj? Da bo znam ga. Ište pečka snima. Jaz ne vem, kaj je. Kdo je to? Pa to je smešno ime. To je smešno ime? Ja, mogoče je ravnatelj. Mogoče je ravnatelj. Res, Ivan Štrfela je naš ravnatelj. Sedaj ste že slišali, kdo je ravnatelj našega vrtca. Zato ga tudi povabimo k besedi. Dragi otroci, spoštovani sodelavci, spoštovani starši, spoštovani občani. Spomnim se izpred 20 let, ko smo dobili od občine Markovci informacijo, da bo v sklopu naše osnovne šole začel delovati tudi vrtec. Sprva smo bili negotovi, saj izkušenj s predšolsko vzgojo nismo imeli. Vendar smo zavihali rokave in skupaj z občino tri šolske učilnice preuredili otroške igralnice z vsemi pripadajočimi prostori. Uredili smo tudi zunanje igrišče in tako pripravili vse pogoje, da smo lahko 3. septembra 2001 sprejeli v vrtec prvih 51 otrok. Pridružilo pa se nam je tudi 7 novih sodelavk in tako smo začeli orati ledino vrtca Markovci. V naslednjih letih so se potrebe po vpisu otrok v naš vrtec še večale in zato smo v šoli uredili še 2 igralnice, kar pa je začelo predstavljati veliko prostorsko stisko. In zato se je občina Markovci leta 2012 odločila, da bo zgradila novi 9-oddelčni vrtec v neposrednji bližini šole. Gradnja je potekala zelo hitro in otvoritev novega vrtca smo dočakali marca 2013. S tem so se nam nepopisno izboljšali materialni in prostorski pogoji, ki imajo zelo pomembno vlogo za celostni razvoj otroka. Letos smo odprli še 10. oddelek in sedaj obiskuje naš vrtec 182 otrok, za njih pa skrbi 31 sodelavcev, ki otrokom ponuja kakovost, ki je v koraku z današnjim časom. Zunanji dejavniki zahtevajo vsaki dan spremembe in mi se trudimo vsemu temu prilagajati. Ne smemo zanemariti dejstva, da ne samo odrasli, ampak tudi otroci živijo v nenehnem hitenju in pomankanju časa, in zato je še kako pomembno, da jim z različnimi dejavnostmi in metodami omogočamo celovit razvoj njihovih kompetenc na tak način, da bodo odkrivali življenje iz lastne iniciative, radovednosti in si bodo tako sami pridobivali nova spoznanja
izkušnja in sposobnosti, ki bodo imele veliko večjo vrednost pri otrokovem vsestranskem razvoju. Pri vsem pa ne smemo pozabiti na moralne vrednote in otrokove osebne potrebe po ljubezni, varnosti, bližini. Vrtec, ki teži k kakovostni prihodnosti, je zagotovo ključnega pomena za nadaljne generacije. Iskrene čestitke in zahvalo vsem, ki ste v teh 20 letih bili del našega vrtca. Da gledajo, če so otroci pridne. Da gleda otroke, če so pridni, da lahko grejo v šolo. Da tudi lahko otroke gleda, še kaj ljubijajo. Vzgojiteljice gleda tudi. Kak delajo z otroce in kaj počnejo. Da če niso otroci pridni, pa so sami, da še potli prija ravnatel, če ni vzgojiteljica, pa se šli vzgojiteljica nekam. Dela po šole, pa gleda, kako posluša učiteljico, šolarje. Da naklonji, ki gledo otroke, če špo gledo lahko veselo, če pomejo, te pa gledo špet od začetka. Otroči povejo, ki so bili, pa gledo od začetka. Da snema z kamero, pa gleda, če so otroce dovolj velike, da lahko gre v šolo. Nekaj piše, pa tudi, da nas prije pogleda, pa tudi, če smo pridne. Prije gledat šolo otroke, pa ravnateljica se smeni, ta pa bi naučila otroke. Da ravna stvari. Ravnatelj. Hišnik. Zvojiteljice. Zvojiteljica Sonja. Ker je glavna. Župan. Župan. Jaz mislim, da je bil župan, ki župan je pri našem občini glavne. On pove, kaj bi lahko imeli in kaj bi lahko naredili. Veseli se povabimo župana Milana Gabrovca. Drage občanke, spoštovani občani, dragi starši, in pa posebej pozdravljeni otroci našega vrtca. Začetki organiziranega varstva so se začeli s pojavom industrializacije. Sami tisti resni začetki pa so se potem pojavili ob koncu 20. oziroma na začetku 21. stoletja. Danes vemo, da je obdobje od rojstva do 6. leta najbolj pomembno za nadaljni razvoj posameznika, zato so se organizirane stvari oziroma organizirana varstva začela pojavljati v večjih mestih, kjer je bilo veliko industrije, kjer je bilo veliko te potrebe. In pa kasneje se je to razširilo na podeželje, na manjše kraje. Tako je naša občina prve tri oddelke dobila šele leta 2001. Takrat v šoli, 2005 se je odprl še en oddelek, ponovno v šoli, in pa 2010 peti oddelek, ponovno v šoli, kar je siromašilo prostore v šoli, čeprav smo na drugi strani dobili 5 oddelkov vrtca. Je pa še vedno 40 staršev potrebovalo varstvo, zato smo se leta 2011, hitro po prvem nastopu mojega mandata, odločili za gradnjo novega, modernega, nizkoenergetskega vrtca, ki smo ga od zamisli v manj kot 2 letih odprli. To pomeni, predali smo ga v uporabo že leta 2013. Danes vemo, oziroma jaz samo vem, da je takrat odločitev bila, da gremo v gradnjo nadstandardnega vrtca. To pomeni, da se nismo točno držali normativov, ampak smo naredili večje igralnice, širše hodnike, dodatne prostore za druge vrste vzgojno-izobraževalnega dela. Saj smo zlahka odprli že 10. oddelek, ker od lanskega leta oziroma od letošnjega leta deluje že 10. oddelek
ker je bila potreba po varstvu tako velika. Jaz upam, da bo ta oddelek zadostoval še nekaj let in če pa bo razvoj naše občine takšen, kot je v zadnjih 10 ali pa 15 letih, pa sem prepričan, da bo potrebno v najkasneje 10 letih zgraditi prizidek in dodati še kakšen oddelek oziroma dva. Čestitam vsem ob našem praznovanju 20. obletnice in upam, da bo razvoj našega predšolskega varstva šel v tej smeri, da bodo vsi zadovoljni s to dejavnostjo. Obenem pa bi izkoristil tudi to priložnost in ob 30. obletnici delovanja naše samostojne države Slovenije čestitam vsem z željo in upanjem, da bomo živeli v normalni državi, v svobodni državi, v kateri bomo lahko svobodno izražali svoje mnenja in pa imeli vse tiste lastnosti, ki si jih, ali pa tiste želje, uresničili si tiste želje, ki si jih želimo. Pa da bi jedli torto, pa da bi šli lahko v najgrišče. Da bi jedli torto, pa da bi pili soke, pa da bi risali rezbice. Da bi spekli gromozansko torto in da bi imeli izzive, kaj jim pokaže, da bi imeli en vrtiljak, da jim pokaže, kaj naredijo s pestelinom, da se bi šli izziva in da bi jeli sladkarije. Zapeli bi pesmi s vrtes, pa še dali nekaj igraš. Da bi kuhajice spekle torto pavo in da bi mu zapeli pesmico in se sladkaj s torto. Lahko bi se zabavali, pa še igrali se. Da bi lahko tudi sladkarijo vse pojeli, pa bi bili tako napihnjeni, da bi poleteli. Da bi vrtec ukrasili, pa da bi imeli žurko, pa da bi imeli disko kroglo. Pa bi žurka bila po celem vrtce, pa da ne bi se nič učili, pa da ne bi nič sadili. Tisto, kaj bi mi rekli, bi vzgojiteljica naredila. Oh,
pozdravljamo od vas. Adio. Naj ta pesem prosek nas, nas ne pričara na oraz. Naj na Maurico nariše, da posežemo vse više. Naj na Maurico nariše, da posežemo vse više. Zdaj, ko se nam odi,
Thank you.